Moje ime je Sandro Oblak, prihajam iz mestne knjižnice Idrija. Ob prihajajočem prazniku, kulturnem prazniku, vam bom prebral eno zanimivo pravljico, katere naslov bo zaenkrat ostal skrit. Živel je deček, ki se je rad kopal. Tudi ko je nekega dne zaradi naliva in povodni voda narasla, ni strpel doma. Šel je k vodi, čeravno sta mu oče in mati branila. Ko je prišel do vode, se je slekel in skočil vanjo. Toda voda je bila prevelika, odnesla ga je. Deček je grabil z rokami, omahal in krilil na vse strani, kričal je in jokal na ves glas, da ga je zaslišal sam povodni mož na dnu vode. In dobro, da ga je slišal, saj je dečku silila voda že v nos in usta. Ko je prihitel povodni mož, ga je našel nezavesnega in valovi so ga nosili dalje. Povodni mož sicer ni trpel, da bi prišel kdo živ v njegovo vodno kraljestvo, zato je vsakogar, ki je padal v vodo, utopil. Ta drobni deček pa mu je bil všeč, žal mu je bilo zanj, če bi ga utonil, zato je sklenil, da ga reši. Saj se je tudi počutil osamelega v svojem prostranem kraljestvu, zato se je razveselil tega lepega dečka, ki bi mu delal druščino. Odnesel ga je v naročje v svoj prekrasni grad na dnu vode. Živ človek še ni prestopil pragu tega gradu. Sedaj se je to prvikrat zgodilo. Položil je dečko v stekleno posteljo, ki je stala sredi steklene sobe. Nato je tiho odšel in skrito čakal, da se deček zbudi. Deček se je prebudil. Pogledal je okrog sebe in spoznal, da leži v stekleni postelji sredi steklene sobe. Ob postelji je stala mizica, na mizici igračka, pri igrački vse iz stekla. Dečka sta prevzela lepota in blesk, segel je po steklenih igračkah in se igral. Tisti hip se je domislil doma in zajokal. Prihitel je povodni mož in ga vprašal. Ali je dom lepši od tega bogatstva, ki je pred teboj? Lepši, je rekel deček in jokal še huje. Povodni mož je videl, da je vsaka beseda odveč, zato je odšel. Ko se je deček zjokal, je zaspal. Tedaj je prišel povodni mož po prstih in ga odnesel v drugo sobo. Ko se je deček prebudil, je pogledal okrog sebe in spoznal, da leži v srebrni postelji, ki stoji sredi sobe s srebrnimi stenami, stropom in podom. Ob posteli je stala mizica, na njej igrače, vse iz svetlega srebra. Zavzeti gledal deček to bogatstvo, nato je segel z roko po igračah in se igral. Že tisti hip pa mu je postala igrača dolgočasna. Spomnil se je bratca in sestrice, s katerima se je igral doma in ni je zajokal. Prihitel je povodni mož in ga vprašal. Po kom jokaš, drobni moj deček? Po bratcu in sestrici, je odgovoril deček in jokal še huje. Ker se ni dal tolažiti, je povodni mož odšel. Deček je nato zaspal. Takrat je prišel zopet povodni mož po prstih in ga odnesel v tretjo sobo. Ko se je deček prebudil, spoznal, da ga je bil povodni mož prenesel posteljico iz suhega zlata, ki je stala sredi sobe, tudi izidane iz samega zlata. Vse, kar je bilo v njej, je bilo iz najčistejšega zlata. Mizica, stoli in igračke. Deček je slišal že mnogo o čarobnih zlatih zakladih, nikdar pa se ni mogel predstavljati tolikega bleska, ki ga je sedaj slepil v oči. Očaran je segel po zlatih igračkah in se igral. A ne dolgo. Spomnil se je očeta in matere ter zopet glasno zajokal. Prihitel je povodni mož in ga vprašal. Po kom jokaš, drobni moj deček? Po očetu in materi, mu je odgovoril deček in glasno zajokal, preglasno. Ali sta oče in mati dražje kot čisto zlato? Se je čudil povodni mož, ki ni poznal niti očeta, niti matere, pa tudi ne bratov in sester. Dražja, je rekel deček.
Povodni mož je šel in nabral vse bisere, ki so izkrivale globočine njegovega vodnega kraljestva. Vsu jih je pred dečka, da je segel kup do stropa in vprašal, ali sta ti oče in mati dražje od teh biserov. Deček je moral zatisniti oči, da ga toliki sin ni oslepil. Iskrilo in svetilo se je, kakor bi vse naokrog gorelo. Odgovor je povodnemu možu. Za manj si prizadevaš, da bi našel ceno mojemu očetu in materju. Dražja sta mi od zlata in biserov, dražja kot ves svet. Povodni mož je spoznal, da ne bo mogel dečka z ničemer utolažiti. Čakal je, da je zaspal, nato ga je odnesel previdno v naročju iz vode in ga položil spečega na breg. Tu ga je čakala njegova revna obleka, ki jo je slekel, preden je šel v vodo. Povodni mož je poiskal žepe na njej in jih napolnil vsadim suhim zlatom in biseri, ter odšel. Deček se je prebudil iz sna in spoznal, da leži na bregu ob vodi. Vstal je in se oblekel. V resnici ni vedel, ali se mu je vse to, česar se spominjal o povodnem možu in njegovem kraljestvu, samo sanjalo, ali je resnično doživel. Ko pa je segel žepe ter otipal zlato in bisere, je spoznal, da se mu ni sanjalo, marveč da je vse resnica. Stekel je domov k očetu in materi, bratcu in sestrici. Našel jih je vse jokajoče, ker so vsi mislili, da je utonil. Veselja ni bilo niti do konca ne kraja. Ker jim ni manjkalo zlata in biserov, je odslej tudi revščina pobegnila od njih in se je med nje naselila sreča. Postavili so se lepo hišo in srečno živeli v njej. Deček se je šel še hodil kopat, toda samo takrat, ko ni bilo naliva, še takrat le v plitvino, kamor povodni mož ni zahajal. Povodni mož se je vrnil v svoje vodno kraljestvo in bil sila žalosten. Mislil je, da hrani v svojem gradu zaklade vsega sveta. Sedaj pa je spoznal, da poznajo ljudje še večje dragocenosti, da imajo očeta, mater, brate, sestre, katerih povodni mož ni imel. To ga je tako razžalostilo, da je jokal 3 dni neprenehoma, da so se tresli bregovi, da so vode šumele kakor ob povodu. Nato je šel preiskovat vse skrite kotičke svojega kraljestva, če se morda le ne skrival v njih dragocenosti, katerih do tedaj ni našel. Sedaj, ko smo pravljico prebrali do konca, pa za vas še eno vprašanje. Se pravi, kateri zelo znani slovenski pesnik je to pravljico, bi rekli, spremenil oziroma prekoval v pesniške verze? Hvala, ker ste bili z nami.